En lep pozdrav, danes je z mano Mojca in tokratna tema je prehrana v času pomanjkanja energije. Torej, kako se lahko s hrano pomagamo, da bomo imeli več energije, oziroma s čimkoli drugim, ne? Bomo videli, kaj boš povedala. Ne, ti najprej pokažem, kako zna Ava. Ava, pomahaj stečko, reči zdravo. O, zdravo, bravo. Zdravo. Dobro, da ministra malo te naredila, pa tako kaj, ne znam. Ja, jaz ne znam, zdaj kamera, zdaj ne znam več reči. Ok, pa začniva. Kako prehranjevanje vpliva na nivo naše energije? Ok, ko se pogovarjamo o tem, koliko smo utrujeni, pa koliko imamo energije, je prva stvar, na katero moramo pomisliti spanje. Torej, ne hrana. Ne hrana. Hrana je seveda pomembna, a ne? Ampak če ne spimo dovolj, potem nobena hrana, nobeno poživilo, prehranski dodatek nič ne bo pomagalo. Torej, spati je treba. Koliko spanja potrebuješ, ve vsak pri sebi, jaz rabim 8 ur, če ne, sem zelo neugodna za vse doma. Se pravi, treba je spati. Yeah. Pa treba imeti kakovosten spanje, da se ne zbujaš, ne hodiš ljubati in tako. Yeah. Torej, jaz sem 7 ur približno, pa sem naravim več, ja, pa sem to. Pa zgodi grem spati, zgodi se zbudim, to je to. Jaz po novem 4.30 zjutraj. Ja. Mehenga otročka. No, jaz se zdaj trenutno 6, kada noc zbujam, ampak ok. Ah, to se lahko mame zmoramo. Ja. Ok, gre naprej. Zakaj sem po kosilu ali obilnejši malici pogosto utrujeni? Ok, spravi, lahko gre za kombinacijo živil, ki pojemo, najbolj pogosto gre zaradi velikosti, ne? Ker pač pojemo preveč, se nabašamo, telo ima potem zelo veliko dela s procesiranjem te hrane in to nas utrudi. Lahko gre tudi za to, da imamo recimo, ne vem, kosilo tam okoli 2 ali pa enih in je to naraven človeški ritem, da takrat postanemo malo utrujeni, torej razlogov je lahko več. Jaz bi tukaj rekla, da najpogostejši, ki vidimo v praksi, je, ljudje pojejo preveč in preveč mastne hrane ali pa preveč sladke hrane. Potem pa hitro mislijo, sihar je kaj hormonskega in tako naprej, večinoma nije. Ne? Večinoma pač... Sem, mogoče to, da še pojasnimo, ker se malo se misli, ok, zdaj bom pojedel hrano, pa bom več energija, ne? Hrana bom mi dala energijo. Ne? Zakaj v bistvu, če poješ preveč, pa imaš lih kontra učinek? Ne? Zato, ker se pravi, ti potrebuješ, tvoje telo recimo potrebuje za vsako minuto delovanja toliko in toliko kalorij, ne potrebuje več. In ti sicer ga lahko zasuje z več, ampak potrebuje toliko, kot potrebuje. In to procesiranje hrane potrebuje veliko energije in nas potem to utruje. Ja. Torej, če bi, recimo vidimo, da maratonci, ne, pijo Coca-Cola, ko tečejo, pač zato, ker sproti zalagajo glikogensko. Tako. Zdaj pa, ko mi v pisarni sedimo, v resnici imamo dovolj energije, če ne bi nič jedli, bi bilo v redu. Pojemo pa, kot da delamo v rudniku, a ne? Ja. Ja, ponovadi res je. Ali sladkor energijo dvigne ali jo morda zniča in zakaj, zakaj za energijo včasih priporočajo dekstrozo, oziroma ti si rekla to isto kot glukoza, ki je oblika enostavnega sladkorja? Tako, se pravi, sladkor vedno dvigne energijo, ker je to bencin za naše telo. Res pa je, če mi ta sladkor pojemo v kombinaciji z maščobo, pojemo ogromno tega sladkorja, nas pa lahko utrudi, zato ker je pač odziv telesa, hormonski odziv potem na večje količine sladkorja, takšen, da nas to malce uspava. Zato se zvečer včasih priporočajo bolj sladke večerje z ogljikovimi hidrati, to pomiri stresne hormone in potem nas to uspava. Ampak če boš pa recimo, ne vem, za malce pojedla košček čokolade, ti bo pa to dalo energijo. Okay. Ne? Glukoza se pa priporoča zato, ker glukoza je monosaharid, torej enostaven sladkor, ki pač je gorivo v našem telesu, ga naše celice, vse naše celice ga lahko porabijo za energijo. Kateri so najpogostejši razlogi, da nimamo veliko energije? Za nekaj si že rekla, ja? Ja, je to, da ne spimo. Ja. To, da ne spimo, da nimamo kakovostnega spalnica, zato ker se veliko nerviramo. Ne? In pri teh stvarih dejansko pomagajo meditacija, fizična aktivnost, ker nas utrudi, tudi recimo to, da smo malo pozorni, kaj čez dan delamo. Sprej, če ti večino časa sediš v pisarni, potem se z avtomobilom pelješ domov in seveda izčrpan od vsega in potem rečeš, da se sam za 1 uro usedem pred televizijo in sprej spet sediš, a ne? Pravzaprav nisi porabil tako zelo veliko energije, nisi telesa izčrpil do te mere, da bi pol sprej potreboval krepčilen spanec in potem včasih ljudje ne spijo dobro in so od tega zelo utrujeni. To je glavni razlog. Katera hrana je največkrat kriva, da postanemo utrujeni? Okay, to je po večini masna hrana in pa količina. Pri količinah. Je pa res, recimo, če ti ješ konstantno slabo hrano, rafinirano hrano, bele sladkorje, belo moko, belo soj in tako naprej, rafinirano olja, potem ti lahko zmanjka tudi vitaminov pa mineralov. In je lahko to razlog za kakšno nepravilno delovanje v telesu ali pa samo za pač pomankanje vitaminov. Recimo B vitamini so zelo povezani z nivojem energije in če ješ junk hrano, čeprav je kalorično bogata, ne, ti lahko se en zmanjka energije, ker B vitamini pa vplivajo na kako se ta energija spravi v energijo, kako se recimo ogljikovi hidrati spravijo v energijo v našem telesu.
Da, ja. Povem tudi, da imamo torej, čim bolj zdravo, no, da dobimo vse vitamine in minerale, ki jih imamo. Kakšno hrano jesti, da po obroku ne bi postali utrujeni? Majhno porcijo. Majhno porcijo. Majhno porcijo pa... Sam veš, koliko je dovolj velika porcija, na primer, za tebe. Tako da nisi pa utrujen. Aha, ok. To je najboljši pokazatelj, ne? To je najboljši pokazatelj, pa da... Dobro, da se ne ješ do sitega, da pač... Ne. Da se ne naješ, da si tega tako. Se pravi, da nisi več lačen. To je dovolj in pol čez 3 ure spet nekaj poješ. Okay. Ne? To bi bilo recimo krasno, sam ne jemo vedno samo iz fiziološke potrebe, ampak tudi zato iz čustvene, pa, ker je to prijetno. Ja, ne? Pa, ki praznujemo, tako, pa ki glih je na mizi. Tako, ne? Ja, in pol pojemo preveč. Ja, danes imamo prav živalski vrt, ki psi gor dol skačejo. Pa je čist vredno. Katera hranila in katera živila nam v obdobjih, ko smo bolj utrujeni, lahko pomagajo? Ok, se pravi, rekli smo B-vitamini. Okay. To je smiselno si da tudi testirati. Če recimo ugotoviš pri sebi, da si dovolj spal, da recimo zmerno zdravo ješ, pa se gibaš, je smiselno preveriti B-vitamine. Okay. Pomagamo si seveda lahko s kavo, kar po moje si skoraj večina, si, ja. Ne tako. Potem so tudi kofeinske tabletke, okay. Recimo koencim Q10, recimo maca, maka, recimo ja. Tako je tudi lahko ena od stvari, ki nam lahko pomaga. Pa to lahko jemljamo, to so zelo preverjene stvari, ni se pravi tukaj nobene bojazni, da bi šlo kaj narobe, ampak ne bo pomagalo, če ne bomo spali, pa jedli kakovostno. Ne? Kaj pa voda? Voda je tudi zelo pomembna, so, ker ko smo mi malce dehidrirani, naša storilnost spade in smo utrujeni. Ne? Tako da, to si zelo dobro rekla, sprej, voda je itak predpogoj. Ja. Tako preden začnemo kupovati prehranska dopolnila, moramo spiti vodo ali pa kakšen izotonik, sprej, malce soli, malce sladkorja v vodo, to spijemo, pa vidimo, če še kaj rabimo. Če še rabimo, ja. Pa mi že lahko, ne vem, če res pijemo dovolj, ali pa izotonika, lahko nadomesti kavo? Ne, se pravi, kava ima... Drugačen način delovanja. Tako, čist drugačen učinek delovanja, kava vpliva... Kako deluje, v bistvu, pol na našo energijo kava, če to poveva? Se pravi, kava vpliva, kofein je po svoji sestavi zelo podoben eni molekuli adenozin, ki se ga v telesu kopiči več dlje časa, ko smo budni. Okay. In te receptori za adenozin sprejmejo rajši kofein in ker se ne veže ga adenozin na te receptore, nismo utrujeni, ampak smo budni. Okay. In razpolovilni čas kofeina je nekje 6 ur, se pravi nekje 6 ur deluje učinek kave. Te molekule adenozina se seveda tvorijo in ko kava, se pravi, ko ni več kofeina gor, se veže to in pol si zelo utrujen. So včasih tudi malo krešneš po kavi. Zato. Ok. Ali se lahko nivo energije zvišamo tudi z dodatki, kot je, ne, to v bistvu smo že odgovorili, no, kot je koencim Q10, B-vitamini, adaptogena rastlina maka. Seveda lahko, pa so tudi varne za uživanje, je pa fino malo preveriti, se pravi, kakšne količine, kako pogosto. Kaj mešati skupaj, mogoče ne zdaj vse. Tako, a ne, ampak res tukaj je, to je zelo podobno, kot recimo, če se pogovarjamo o zdravi prehrani, a ne, kjer vitamine je treba jemati, se pravi, lahko jemeš pač to, kar ti manjka, ampak osnova mora biti zdrava prehrana. Ne. Kakšno razporeditev obroku pa svetuješ čez dan, pa koliko obroko, da bi čim boljšo energijo imeli, da nam bi čim več ostalo? Ja, bolj kot število je pomembno, da so približno enako veliki, torej da ni tako, da smo recimo lačni po nekem obroku, pa da nam niha sladkar, ker od tega smo lahko tudi utrujeni, ali pa da se pa preveč najemo zaradi lakote, pa smo potem od tega utrujeni. Okay. Torej približno enako veliki obroki. A pa ne velja tisto, ko pravi, da moraš zjutraj res kot kralj, zvečer pa kot berač, nekaj takega. Velja, sam velja še vedno to nekako zmerno. Se pravi, da če bo zjutraj pojedla, ne vem, filano papriko poje 2, ne jih pojest 8. Pa pol kosilo 1, pa za večerjo pol, recimo, če bi naredili tako. Velja, pa se v praksi sploh za hujšanje, to pokaže za zelo učinkovito, ampak še vedno mora biti to v mejah, to še vedno mora biti precej majhni obroki. Sploh recimo, tudi s kom se pogovarjamo. Če sedimo v pisarni, rabimo manjše obroke, jih lahko imamo več. Če pa recimo imamo mi težko fizično delo, pa imamo lahko večje obroke, ker potem bo ta energija se počasi sproščala, pa jo rabimo več. Ne? Če gremo štihati na nivo ali pa delati rudnik, spet potrebujemo več energije, kot če tipkamo za računalnik. Logično, ja. Včasih je kar izziv to, ali? Se treba kakšnemu živilo še posebej izogibati ali pa kakšnega dodati, da bi bili manj utrujeni? No, vsekakor je za utrujenost pomembno, da jemo polnovredna živila, torej da ne jemo belih stvari, torej nerafiniranih stvari, ker to ne vpliva, sprej, utrujenost, ne, sprej, to je pač neko naše počutje, ki ni eksaktno, utrujenost zate pomeni nekaj drugega kot zame, ne, in moramo pogledati, sprej, kako celo telo deluje in če imamo mi recimo nem zdravo črvesno mikrobioto, ki jo imamo, če jemo zelo raznoliko, veliko zelenjave in tako naprej, bomo tvorili drugačne kemikalije, ki bojo vplivali na naše dobro počutje. Se pravi, ni samo, da gledamo konkretno kofein ima vpliv na adenozin in tako naprej, ampak treba naše telo sistematično podkrepiti, da bo lahko dobro upravljalo vse funkcije. Ne? Spravi, to je res, spravi, torej, no se tak
kako bi rekla, zelo širok pojem, ki ga je treba dobro podkrepiti na vseh nivojih. Kaj pa kakšna hrana, ki nas pomiri, na primer? Ja, se pravi, pomiri hrana, ki je sladka, ki je topla, tista, ki vsebuje magnezij, kalcij, recimo, če kdo jemlje magnezij pa kalcij, je to bolj fino popovdan pa zvečer ima, tako takrat, ko se že malo, pač se že ohlajamo, tako, ko bomo počas potem šli spat. Alkohol pomirja, vendar vpliva slabo na ritem na spanja. Slabši span s ponoči pa, tako, kakav lahko recimo, ampak pri kakavu treba biti malo previden, nekatere malce dvigne, a ne kakav, zrat magnezija pa je lahko tudi pa zelo dobro za spanje. Mlečni izdelki, verjetno. Tako, tako, tako. Cool. Potem te stvari v bistvu pa bolj zvečer prakticirati. Tako. In je, okay. Nas masna hrana naredi bolj utrujene. To pa je, že, ko bom pojedla nekaj cvrtka, bom pa pol, ne, dopadla. Ja, ker verjetno ne boš pojedla dva pomfrija, ne, ampak bo pač porcija. Ja, porcija. Ali pa McDonald's ne bo dva griza Big Mac, ampak bo cel, pa še nekaj zraven, ne. In kaj se zgodi z maščabo? Maščaba je težko prebavljiva. In želodec se, če malo karikiram, zapre. In se potem to noter prebavlja in potem se, ko se odpre, se to počasi sprošča in to, ko se vse usede v želodec, vemo, da masno hrano dolgo prebavljamo, ne, to nas potem dela utruje. No, tukaj se mi zdi mogoče zanimljiva stvar, ko po moje marsikdo tudi ne ve, da pač 100 gramov maščobe je ful bolj kalorično, ko pa 100 gramov ogljikovih hidratov ali pa beljakovini in pol itak porcijsko zgledam mogoče tisto, ampak je ne, tisto toliko bolj kalorično, zaradi tega po moja masna hrana potem te toliko bolj zafila. Tako. 100 gramov kalorij ima 900 kalorij. 100 gramov maščobe ima 900 kalorij. 100 gramov hidratov ima pa 400, ne? Tako. To je še možno ena taka informacija, ko... Ja. Bi pa še nekaj rekla, se pravi, ljudje, ki pijejo kavo, če imajo težave z utrujenosti, ne veš, da pijejo kavo, da se počutijo bolj živahne, oziroma pač bolj budne, ampak pitje kave lahko, tudi če si samo zjutraj eno kavo spil, vpliva na ritem spanja, slaba regeneracija posledično, da se slabše, se pravi, slabše regeneriraš, slabše spočiješ in potem rabiš še več kave. Tako da, če ima ljudi težave s spanjem in z utrujenosti, je kava prva stvar, ki mora iti stran, za recimo 3 mesece, potem ustvari tak nov ritem spanja, dosko kakovost, in potem pa s kavo malo eksperimentirati naprej. Če imamo občutek, da nič ne pomaga, kaj je dobro, da preverimo pri zdravniku, kjer so tiste stvari, a to železo, B vitamini, delovanje ščitnice? Vsekakor, vsekakor to. Vse. Se pravi, B vitamini so pomembni, B12 posebej, B6, B5, delovanje ščitnice vsekakor, količina železa, potem zaloga železa v telesu, vsekakor. In to pa smiselno tako in tako narediti, recimo vsako leto, tako. Vendar pa bi spet nekaj povedala iz prakse. Se pravi, večina ljudi, ki pride k meni in reče, da imajo težave s ščitnico, to ne vpliva recimo na proces hujšanja. Tisti, ki rečejo, da imajo, da so ful utrujeni, a ne, pa da imajo kakšne težave, pa večinoma vidimo, da nimajo nekih fizioloških težav, ampak da ne spijo dovolj. A ne? Tako da rešitve so ponovadi bolj preproste in manjkrat zahtevajo neke hude intervencije, zahtevajo preproste stvari, ki si jih nekako se jih nočemo lotiti, ker so preproste, kot ti nekdo pove, ampak težko jih je spraviti v življenju. Ja. Torej, več spati, pravčasiti spati, ne na kauču ležati, začeti gibati, je zdravo hrano, to je gibanje je tudi tako, eno izmed, ko še moč nismo omenili. Lažje to bile tako vzeti, ne? Ne deluje na tak način. Torej, zdaj, kar smo ugotovili iz enega intervjuja, da ni to hrana, ko je bolj spanje. Regeneracija. Regeneracija in šele potem v bistvu na drugem mestu potem lahko reguliramo malo stvari za hrano in z dodatki. Ok, a smo še kaj pozdravili? Ne, sem, da je pač ta ritem spanja za vsakega posebena, ne, pa da je spanje, sprej pomankanje spanja lahko prispeva k pojavnosti Alzheimerja, srčno-žilnih bolezni, kognitivnega zatona, spravi, da se slabše koncentriraš, slabša storilnost. Tako, kupica stvari je povezana s premalo spanja in je res pomembno, da spiš. To je pač v naši kulturi, kaj rečemo, spal bom, ko bom umrl. Ultimativna neumnost, ker boš preumrl, če ne boš dovolj časa spal. Tako, pa še nekaj. Ljudje včasih rečejo, jaz sem tista izjema, ko rabim sem 3 ure spanja. Nisi, a ne? Teh je, mislim, da manj kot 1%, mislim, da je 0,5% na populacijo. Tako. In nisi ta izjema. Ok, hvala za pogovor. Če imate kakšno vprašanje, postavite v spodi z veselim odgovorima, kar se bo, imejte lepo. Tako. Čau! Adio!